ogromno mam mi piše, da njihovi najmlajši gledajo vloge in gledajo predvsem tiste vloge, kjer je Gigi. In verjamem, da tudi te starejši niste prav neč proti, če pokažem Gigi ta verjetno in vam je Gigi všeč, ker dobim veliko sporočil, da vam je všeč. In sem se odločila, da namenim en vlog njemu, tako da uživajte. A se noče snemat, Miško? A se noče snemat? Ja, ma, ljudje te čejo videti. Te gledajo. So mi pisali, da te gledajo. Ja, Gigi ima tle svojo jedilno postajo. Ima zmeram na voljo vodo. In pa hrano zjutro, opoldne in zvečer. Trikrat na dan mu dajemo zdaj. Potem ima tukaj postajo za počitek. Tam noter spi in se prevaža v avtu. In tle ima še dnevni počitek postelja. Gigi je zdaj star 6 mesecev, 10. maja je imel 6 mesecev. Dejansko je čivava, mislim je čivava. V bistvu mešana med dolgo dlako in kratko dlako čivavo. Je pa kar večje rasti, tako da nekateri rečejo, da je kar velik. Je velik in suh. Ful je aktiven, res zadosti poje, ful poje. Non stop bi jedu, ampak je ful aktiven. Po lastnici, ne. Res grozen je, laufa pozmešan, puhan energije je, puhan energije. Ja, Anja. Ja, kaj si doma? Bomo prišli lahko s Gigi tam se igrati. Super si, lep. Ima tudi svojo najboljšo prijateljico, bi se lahko temu reklo. In ko me čaka zmeram, kadar vidi, je vas norjan. Kdo je to doma? Kdo? Ma kje je Gina? Gina! Gina! Čau! Lej, ko se imajo lepo. Dobro, zdaj smo utrujeni. Gremo pit vodo. Zdaj se Gina pripravlja na snemanje, so rekli, da jo morajo počesati, ker če ne niza pred kamero. Gina, to se moraš predstaviti, lej to, kameru. Lej, kako si lepa. Kako si lepa, Gina ima 4 mesece. In je, kako se reče tej znamki pasa? Fox terrier je, lejte jo. Bo bolj velika kot Gigi, je že bolj velika kot Gigi, ne? In je od moje mame. Sprintala sem tu kost, da mi bo Jani naredil model za piškote, da bom potem jaz spekla domače piškote za pse. Tu bo pa nastalo tako, da se bo naprintalo na 3D printerju ta modelček za piškote. Še ena nohavica. Same nohavice. Kaj so tvoje najljubše igrače nohavice? Ali jih rad kradeš? In tukaj je njihova najljubša igračka Maček Muri. Ukrademo kakšno copato, če ne imamo radi tudi to. To je bila prva igrača, ki sem mu jaz kupila. Gospod, kam greste? Gospod! Gospod, kaj tisto je vaše slučajno? Glej, kako lepo je naredil Jani. Mu je uspelo, pohlej, Gigi. Čaki zdaj, Gigi, ne! Čakaj! Je še kjo, kaj ostalo? Pohlej, če je kjo ostalo, ok? Pohlej. Kadar jaz kuham, mali sesavc, Gigi, ja, o tebe govorim, poje vse, kar pade na tla. Res vam priporočam, da si kupiš ten sesavc. Ne, da je pa sesavc, da imate enega dobrega. Ne glede na to, ali on pobere smeti,
pušča smrčko kavoha po laminatu, ki je kaj za jaz, neke sledi in zato moram jaz zdaj stalno pomivati tla. Ne? In me reši, kakor sem rekla že v vlogu očiščenja, sesavc, ta sesavc, kaha Gigi ha nam mara preveč. Ja, ima ročno sesavnico. Za pasje piškotke bomo rabili eno žličko kokosovega olja, pol skodelice kuhanega krompirja, enih 100 gramov in pa 2 skodelici ovsenih kosmičev. Sivno so prevelike za njega, tako da bo dolgo polovičko. Pokušamo, samo je še toplo. Mogu še malo počakati, da se pohladi. Klenotr ima vse dejansko, kar potrebuje za njeho. Kakšne reči smo res pretiravali. tu ima zase počesati krtačko, zobno ščetko. Ja. Pol ima en tak gel za čistiti uhe, to res rabi dosti krat. Ker ima kar umazane uhe, ima tako prijarjavo in so rekli, da mu moramo redno čistiti. Potem ima te klešče za krempeljčke, ki tudi res mu ful hitro zrastejo. Jaz mu še nisem sama, tako da moram testirati. In potem ima tu za klope, ki če jih je puhan. In tle ima za klope za odstranjevat, ker je že imel en par klopov. Preden smo mu dali te kapsule, tako da s tem mu odstranimo. Tofu ninja, I like tofu. In potem imamo tu lepo ovratnico, ki nam je naredila Vesna. Vesna, delate take lepe ovratnice. Pejdi, Gigi, da ti probam dati ovratnico. Tako da hvala Vesna, ki se nam to naredila. Reči hvala Vesna. Takoj, kakor sem legla se na kauč, je prišel tudi Gigi, ne? Je prišel tudi Gigi na kauč. Čim bolj stisne mene. Če ne ni dobro, ne? Čim bolj stisnem. Pritisnem tem velik like in se vidimo naslednjič. Čau, čau. Lahko noč. Gigi reči lahko noč. Zdaj spi. Bomo zaprt lučka, hamoti svetloba.